veš, kdaj si se prvič srečala s fotografijo, kaj oziroma kdo te je navdušil za to in tako naprej? S fotografijo sem se prvič srečala pravzaprav, tako no, odvedno me je zanimala likovna umetnost. Hodila sem na slikarstvo v Trnovo, kjer smo kiparali, risali, ustvarjali tako in onakšno z različnimi materiali. Pol sem pa v bistvu, tako bi rekla, vse se je začelo nekak s self-portreti, a ne, s fotografiranjem same sebe. In to je bilo takrat mega zabavno, ne. To pa pravzaprav sem bila stara, ko se je to začelo nekje okoli 13, ne, prej, 11, 12, 13 let, ko sem začela s tem. Pravzaprav že 7 let in več. Dobrih 7 let se pač bolj ukvarjam resno s zapuščenimi zgradbami, medtem, ko pred tem sem že ostale stvari fotografirala, vedno rada. V bistvu, ja, 7 let nazaj, tako, da se resno ukvarjam z zapuščenimi zgradbami, medtem, ko z vsemi starimi stvarmi pa malo več. Kdo me je v bistvu pravzaprav nadušil za to, če ti čisto iskreno povem, v bistvu sploh ne vem, niti nikogar, nikoli nisem imela nikogar tazga, ki bi me navduševal nad ustvarjanjem. Vse iz glave, pravzaprav. Bi lahko rekla, da ti je bilo dano vzimko? Pravzaprav bi se res lahko takole rekla, no, kar se tiče ustvarjanja in kreativnosti, kakršnegakoli ustvarjanja, se mi zdi, da mi je bilo kar dano, ja. Zdaj, po kom je to, ne vem, to sem se glih en dan spraševala, nisem zgruntala še. Tako da v bistvu ne bi mogla čisto točno reči, kdo me je navdušil nad tem. Kaj pa si recimo fotografirala pred tem, da so te sploh privlekle za puščene stavbe? Pred tem sem jaz fotografirala samo sebe, to se pravi self-portret. Pa ljudi sem fotografirala, ampak takrat sem jaz bolj ko ne fotkala landscape, naravo. Landscape, kar se tega tiče, ne, pa raznih portretov, takrat je bilo še vse na začetku, a veš, takrat je bil še on mali digitalni fotoaparat, telefon za silo, če je bil takrat, lepo je bo treba poflockati, cap, tako sem se v bistvu razvijala naprej, ne. Tako da v bistvu sami začetki so bili v bistvu kar fajn, so bili ful the best. Ker nekak, če tako pogledam, pa se ozrem nazaj, se mi zdi, da imam zelo dobro, da sem v bistvu si naredila že takrat zelo dobro podlago, kar se tiče fotografiranja zaradi tistih tečajev, likovnih. Sem nekak razvila, kako bi rekla, nek svoj občutek, a ne? Občutek za sliko? Ja, za to, kaj je dobra slika, a ne, zdaj sicer risanje ljudi, ne, če smo že bili pri tem, risanje obrazov, risanje ljudi mi nikakor vedno ni šlo, ej, ful nisem marala nekih proporcov, nekih merjemet, pa tamle ocenjevat gor, dol, aha, zdaj moram pa tam vzeti to, pa da je pol to prestaviti na papir v takem pa takem merilo, ne, in mi nekak risanje ljudi ni preveč dobro šlo. Ampak fotografiranje, tako kot sem rekla, vedno me je veselil. Ful sem se hotla slikati skozi, ful sem se slikala, mogoče tudi zato, ker nimam dosti svoje slike iz otroštva, pa to mogoče iz tukaj izhaja, ne. Mislim, da kar celo res iz tukaj lahko to izhaja, ker ko gledam slike, a ne, smo imeli tako škatlo črno doma, sem gledala slike, pizda, pa tukaj je 3/4 moja sestra gora, veš, kje sem jaz, sedaj sem, ne, gora, ampak res bi hotela imeti več, ne, ono, kva da hel, a ne. Kar se pa tiče, ja, tako ko sem rekla, ljudje, potem sem že začela ljudi slikati. Ljudi sem pa začela slikati leta 2007, 2008. Ja, ne, pravzaprav že leta 2007 sem začela snemati, kadar smo šli šolakem pa slikati. 2007 sem se pa začela resnejše ukvarjati s slikanje fotomodelov, no, tako da sem iskala pač
fotomodele, drugače pa itak predtem sem se vedno slikala tako malo bolj v dvoje, pa moram reči to, da sem bila zelo besna, ker mi je nekdo leta 2007 vzel vse moje začetke slikanja, fotografiranja, od muske, ki sem jo delala, ustvarjala, rolala, ma ni da nikaj, sem takrat delala vse in mi je človek vse to predstavil na svoj disk in zbrisu in glih en dan sem zdaj študirala pizdo mater stari, se inač nimam izpred leta 2007, ne. Ja, pol sem pa začela 2007 slikati zapuščene zgradbe, ki so v bistvu postale nekak, ko bi ti rekla, to, kar me zanima, to, kar sem iskala. Vedno sem hotela nekaj delati tazga, ki ne dela vsak, ne, mislim, se ti bom povedala zale tole razliko, ne. Nekaj, kar ne dela vsak, le, vsak lahko prime fotoaparat v roke, pa slika tam folka, ne, ali pa landscape, naravo, a veš, mislim, ali pa makro, rožice, čebelice, ovo, ono, ne. Sem pa hotela nekak zapuščene zgradbe, ker dost ljudi si pač ni upal v njih hit, dost ljudi to podcenjuje, misleč, kaj ti vidiš tam, kaj to delaš tam, no, ter se tam načni, to so sem prazne stene, ovo, ono, kar neki, ne, z vsazga, mislim, za večino ljudi. In me je nadušila, sem fotografiranje in zapuščenje zgrad pravzaprav po to, ne. Zgodba je bila pa taka, jaz sem v osnovni šoli ful hodila, mislim tako, v troštvu, ne, smo imeli nek bazen v centru Ljubljane, kolezijo, in osmi razred osnovne šole sem jaz skor vsak dan zahajala na te kolezijske bazene, pa tako razfukani bazeni, razfukana bajta, vse, a ne, in folk se je začel spraševati oni moji sošolci, a veš, pa kva ti delaš tam vsak dan, kaj vidiš ti tam, pa kva ne bo kuli tke, lej se vsest, čilirat, gledat okol, mislim, med se fajn duševno znotraj sebe, ne. Pa smo začeli še z družbe zahajati, kaj, tako da pravzaprav nekak to, pa hodila sem iz šole že takrat peš domov, ne, in na poti domov sem imela tak gozdiček, se ta gozdiček še danes je, pa ta bajta, ne. In v tem gozdičku je bila ena velika hiša, v bistvu bi se lahko rekel, več vhodov je imela, dve garažci, pa tako, no, ljudje so živeli noter, brez domci pravzaprav. In mene je bilo vedno strah in tam jim, ne, pizda, psi so noter, a veš, lajajo napolno agresivno, ker nekoga slišijo, pičko, mater, kaj če to vem pide, ne. Ampak pa sem začela hoditi tam po tisti, ko bi rekla, po tistemu, ne bi rekla, gozdičko, ja, mini gozdiček, domov. In tam sem se pol v bistvu tudi prvič nekak navezala, pa si ustvarila recimo nek svoj štab, neko svojo bazo, nek svoj kraj, kjer mi je bilo fajna, ne. In to je bilo pač v prtličju tiste hiše zgori, točno na Dunav sobo so pa živeli, sta živela dva brezdomca. Tako sem se pravzaprav tistega leta 2006, v bistvu tako ti bom rekla, leta 2005-2006 se je to zgodilo. 2006, ja. 2006 sem pol prvič dobila svoje kralje ulice, ki mi je en mislim, takrat mi je foter prinesel, pol tudi en brezdomc, takrat sem se malo bolj spoznala z brezdomci, ampak ne še to kresno. Tako da pravzaprav, ja, zapuščene zgradbe so tako malo bolj intenzivno, da jih pač fotografiram od leta 2007-2008. Pa v bistvu nekak slikanja portretov pa landscape-a s tem nisem zanemarila neki ful, še vedno sem slikala ljudi, ampak Pavla pa v bistvu zadeva o tem, da meni so zapuščene zgradbe več pomenila, kot kar ljudje, ne. Mislim, razvedki večjim užitkom bom jaz urejala slike od zapuščenih zgrad, kot kar od ljudi. Tako da v bistvu, ja, to je mogoče še danes tako, v bistvu je, ne. Zato poskušam slikati fotomodele v zapuščenih zgradbah, da jih pač to krajš slike urejam, ampak ni vedno tako. Ja, zapuščene zgradbe, to me je navdihnilo takrat tista moja leta 12-13, v bistvu 11-12-13. Pa sem v bistvu začela tudi, kot sem rekla, zahajati v ono hišo na poti domov, na bazene kolezijske. Prav
za fotografiranje, za fotografiranje teh zgradb, da sem se spravila iz slikat, pa da sem jih hotela začeti slikat, me je pa v bistvu navdušila ena zgradba v Cerknem. Leta 2007, po vseh tistih dogodkih, ko sem zahajala na take kraje, že bila nekako delno v bližini teh ljudi, sem imela enega fanta in s tem fantom smo šla v Cerkno in k njegovemu prijatelju in ta prijatelj je imel pa band, ne. In to je bil nek rockerski, metalski band in oni so imeli pa vaje v neki stari, zapuščeni šoli, ne. In kaj je v bistvu vsa stvar v tem, mi smo v tisto šolo prišli, oni so imeli vaje in veš, da tam sredi vaje, ne, jaz nisem zdržala eno uro tam le nonstop musko poslušati, pa veš, da greš po svoje pizda bajta, zanimiva, ne, greš si pogledat. In v tisti bajti je bila soba, kjer je bila naprava za predvajanje filmov, filmskih rol, pa je bila ena dvorana z nekim lesenim odrčkom, skratka bajta, ful lepa, ful huda. In tam sem bila jaz samo enkrat sankrat v življenju, pa nikoli več. In pa je minil ful škoda, ne. In pa s to, in pa je minil neki cajta, v bistvu je bilo tako, jaz sem pa takrat, ko sem bila s tem fantom tam nekaj sprejala po unih stenah, ne, in pa pač pa neka, mislim, ni bila neka pizdarija, ne, pač ni jim bilo to kula, ne, pizdatlele v neki bajti sprejaš, ne, šli smo tam, ne, da lej, zakaj pa ne, ne, meni se, sicer sem proti temu zdaj, ne, ampak, kaj veš, takrat si mlad pa neumena, ne, valjda sem bila, koliko, 14, 5, 14 sem imela let, ja, točno, takrat še 14. In je v bistvu stvar o tem, da sem jaz tisto leto 2006-2007 začela pisati grozljivko svojo. Ja, zgodbo, ker sem v bistvu vse začela s sanjami. Sanjala sem in tole šolo zapuščeno sem vključila nekak noter kot zaključek, da se pač zgodba zaključi tam noter, ne. In jaz sem začela ta objekt pol iskati, še danes, pred kratkim sem spraševala potem, kaj je zdaj tukaj tisto res šola, kje je ta objekt, mislim, a veš, kako prijati zdaj do tega objekta, ne, in mi nobeda ne zna povedati, točno, jaz ne vem niti v kjerem kraju, vem sem, da smo šli nekaj iz tam. Tako da v bistvu sem se pol od istega leta lotila fotografiranja zapuščenih zgradb. Tistega leta sem potem kasneje 2008 začela tudi zahajati, no, nekak 2008-2009 v Kolizej, ki je bila v bistvu moja muza za ustvarjanje. Tako se je nekak zadeva potem nadaljevala, ker sem s svojim fotkanjem Kolizeja, kasneje življenjem v njem napisala svoj prvi resnejši članek o tem, s čemer se ukvarjam, za dela, Kolizej in kolizija interesov. To so ga objavili leta 2011, ko sem jaz bivala tam noter, svoj čas. Je možno, da mi ta članek pošlješ, ne bom ga uporabila nič, samo prebrala bi ga rada, da vidim tvoj pogled, to je pa tudi vse. Komod, v bistvu se gre za foto zgodbo. Čakaj, ti jim zdaj pokazala, cel drugače so linki vsi na spletni strani. Tisto je bil v bistvu prva foto zgodba, zatem za to foto zgodbo so me pa kontaktirali z RTV-ja, pravzaprav sem jaz njih. In so mi rekli, ja, da bi pa radi posneli intervju z mano, ne. In so bila itak valjda takoj za the best, prva liga, veš, uno, why not, ne. In smo pa snimali v bistvu poletno sceno, v zadju pa na pol porušen Kolizej, ne, tudi to je treba povedati, to je bilo ono, fuck, ne, demet. Takrat sem tudi prekinila snemanje, kat, čisto ono, solze skor po obrazu, a veš, pizda, ali mi je bilo težko, a ne, in smo spali še tam, še nedavno nazaj, pa snemam tukaj. Tako da v bistvu se pol nekak 2011 pa tako začelo objavljanje člankov, zgodb in ostali zadev. No, zdaj sem ti poslala link od prvega članka. Vse drugače vse linke dobiš, pa vse reference so tudi na spletni strani, vseh člankov.
od vseh člankov. To bom itak malo pregledala. Prav. Vidim tudi svoje razmišljanje in tako naprej, čeprav se pravim, sem že dosti prebrala, ker se, sem ti takaj krat opovedala in ti opovedala še zdaj, da je nekaj živo. Dejansko si zanimiv človek, oziroma pač tvoje ustvarjanje, tvoje delo, to, kar počneš, je zanimivo, ne? Ne, ja, se to... In zato je bila tudi prva stvar, ko sem jaz začela delati kot dnevna urednica na tej, na tej spletni strani, na katero sem se spomnila, si bila ti, ne? The best. Ne vem zakaj. Ampak prva stvar, ki mi je kapljala, je bilo to. Aha, to se pravi, to je prav spletna stran, ali kako? Ja, prav spletna stran, ja. Super. Sej ti bom poslala takrat, ko bom objavila enkrat naslednji teden. Cool. Ti bom poslala link in vse, no, boš dobila. No, the best, da jaz to pol šeram naprej. Pa na svoji spletni strani tudi. No. Absolutno. Obvezno. Čuj, kaj pa ti recimo za poštene stavbe dajo, ker si rekla, ker mislim tako jaz, ko sem brala, si rekla, da te napolnejo z nečim, da se energijsko napolneš. Kaj ti dajo? Mislim, te je kdaj strah v teh stavbah? Zakaj te je strah? Zakaj te ni strah? In tako naprej. Tak je recimo v tem stilu, no? Kaj mi dajo? Kako ti bom rekla? Jaz imam rada kotičke, kamor ne zahaja dosti ljudi. V bistvu, če ti tako povem nasplošno, nisem rada tam, ker je veliko ljudi. Ker se ne počutim prijetno, nekako izobčeno, nekaj pač neki kompleksi v glavi zgleda, ampak spet ne toliko nahak. Nekako imam rada tako okolje, ne? Šaki sem pijem, nekaj se mi kašla. In jaz sem v teh bajtah najdem nekak sebe, mir. Aha. Mir, sebe, ker doskrat sem govorila, pa še danes bom rekla tako, v bistvu so vse te zgradbe kot ljudje, a ne? Vse imajo neko dušo, vse imajo neko zgodovino, vse imajo nek svoj jaz, ne? In ko pridem noter, sem rada, kako bi ti rekla, po večini sem rada sama noter, slikam v miru, gledam, raziskujem, brskam tudi, ne. Pač nekako nažijam vse tisto, kaj je tam noter. Pri tem je pa to isto fora, da mi pa nekako vsi objekti tudi ne zanimajo, a ne. To moram tudi povedati, da ni vsak tako zanimiv. Zakaj ni zdaj vsak zanimiv, ne? Mene zanima hiše, v katere, koliko sem rekla, ne zahaja dosti ljudi, ne? In recimo, ful mi grejo na kura z bajte, pa razni fotografi, ki mi pravijo, ja, veš, bom šel slikat na Belvi, v Ljubljani je to, ne? Bom šel slikat v Livarno, ovo, ono, pa okej, lej, stari, jaz sem to poslikala 5 let nazaj, zaboli mene kurat za ta objekt, pa veš. Mislim, ful so preveč zlajna, ne? In tiste zgradbe, kamor hod res vsak slikat, mene preprosto ne zanimajo, ne? Pač sem, doskrat si mislim tudi, da sem par korakov naprej, zakaj, ker mene te zgradbe ne zanimajo na tak način, da bom pa jaz samo fotografirala noter ljudi, pa da bom jaz slikala pohištvo, pa razne stene, a ne. Jaz pridem kaj noter tudi zato, da dobim svojo hrano, za svojo dušo, ki jo pa lahko porabim nekako za ustvarjanje, pa za delo z ljudmi, pa pač na splošno za ostale stvari, a ne. Tako da so mi v bistvu zgradbe dajo neko hrano, nek mir, nek navdih za nadaljne ustvarjanje, no, bi se lahko rekel. Tudi recimo moram povedati tukaj izkušnjo, da mi gre recimo ful na kurac, ne, če je kdo zdravom pa me preganja, ne, ful mi gre na živce. In pol, uno, sem kar jezna in mi gre vse na kurac in bi šla še najrajše enkrat v ta objekt, ne. Sem, da sem jaz lepo, da imam jaz mir in da jaz lepo to nadim konkretno, ne. Tako da ja, res rabim mir. Kaj me je strah? V bistvu me pravzaprav ni strah. V bistvu nekaj krinem v to noter. Tudi tam, ko slišam, da je ful, ko bi rekla,
slabem stanju. Ne. Spomnim se enega leta, sem bila v Radovljici, šla sem ke, res da sem nazaj jedva prišla. Ne. In tam je bila ena hiša, ki je bil star lesen gang, balkon. Ne. In mi smo tisto hišo s tistima dvema fantoma šli, to je bila zapuščena hiša. In on gang je imel sredi, pač lesen balkon, lukno, res se je podirala zgradba, ne. In možda imaš pač, no, nekako me take zgradbe, tu če so na pol rasulu, še vedno zanima, še vedno bi jaz tada prišla noter, videla, kaj je tam noter, čutila, kaj je tam noter, slišala, kaj je tam noter, slikala, kaj je tam noter, vse, ne. Tako da, v bistvu strah, prejšnji teden edin sem imela situacijo, ko sem bila v eni zgradbi industrijskem objektu in ta industrijski objekt je kar dost zamaka, ne. Mislim, plesen po steni in polka plane. In tam je bila v bistvu, prideš ke in je bila taka zgradba, ne. Sem v bistvu že oddaleč opozvala, še ko sem prvi objekt tisti dan slikala. In jaz mislim, ono, a to je vse, a veš, jaz sem mislila, da je to vse, pritličje tista bajta, a veš, neke pisarne, ovo, ono, okej, okay, cool, ne. In valjda, kakršna jaz sem, ne, firbec, brskam, odpiram vrata, gledam, a veš, vse hočem videti, ne, res, vse hočem videti, kadar sem v takih objektih, ker mami zamuri, če ne kar zamorim, ja, veš, če ne vidim vsega, ne, pa če je kaka pregrada. In pol pridem v bistvu za ena vrata in vidim, kaj so pa stopnice dol, ne. Grem po njih stopnicah dol in vidim, fuck, to je še cela, v bistvu polkletna etaža pritliče, pač odvisno je, z kjere smeri gledaš, ne. Tako da ja, v bistvu sem bila polke tam noter in se sprehajam in mi je bilo v bistvu zanimivo, ne. Pa pridem na hodnik do konca, do ene ograje in tako ful temno, a veš, vada sem se svetla s fotoaparatom, lučke nisem imela, a ne. Bila je pa v bistvu toplotna postaja v tistem industrijskem objektu, ne. In sem šla tam naprej, ena vrata sem kar spustila. Sploh nisem hotla nikamer rint pol, že tako me pač Damjan čakal zuni, ne, hotla sem tudi nekako pol prideti ven, ampak nisem hotla nekako rint naprej, se mogoče bom zdaj šla res tisto konkretno še une dve sobi pogledati, pa una vrata, ki se pač nekako mislim, da so celo zaklenjena, ampak nekako tista tema, tisto pizda, toplotna postaja, veš, kva je zvem, pizda, mogoče če čik vržeš na tla, kva je zvem, kva bo, a ne, pač nekak me je, pa vse ni čist, tako vse mi, ne. Aha. Sem malo previdna pri temole, ja, doskrat se tudi orežem, ne, moram povedati, ko sem v mrtvašnico plezala, ko bomo slikali, ne, da sem se nazadnje orezala po prstu, sploh ne vem, kako mi je to ratalo. Čez okan, steklo nekako, ne vem, kje je bil kuščak stekla. Tako da ja, še danes so oni krvavi robčki tam not. Ja, tista je tudi zabaven. Drugač pa ja, tu so bajte, ki prav nekako izžarevajo neki. In doskrat se naleti noter tudi, se odraža marsikatera človeška lastnost v njih, ne. Recimo, ne, spoštovanje kulturne dediščine, to je prva stvar. Ja, pošpil. Ja, ne, spoštovanje kulturne dediščine, kako, ja, boš peko. Viš, kaj še Damjan mi kaže, da mi kokice peko. Ja. Ja, pač odražajo se te človeške moralne vrednote, a ne. Zdaj, v Kopru sem bila v eni palači, toto ex gavardo, in pridem noter in gledam, ajde, res, da so ljudje živeli noter, da je posrano skoraj v vsaki sobi, v vsakem okolitu pizda, ki je tudi po sredini sobe. In v bistvu pol gledam in vidim zgori žalostno uničene freske po stenah iz časa baroka. Ej, jaz sem mislena, ne vem, jaz sem brez besed, res, ono, katastrofa, sredi Kopra.
In zakaj to, ne? Zakaj taka katastrofa? Oni so po bistvu tiste freske stare prekrili z novim umetom, kar je bil tam vrtec, ne? Se valjda veš, verjetno, na oni... Tam je bil vrtec nek modelu tiste bajte. Ampak vse, pizdole, to je umetnost, to je dediščina, to je, a veš... Mislim, grdo je, ne, da se to tako unič. Tako da ja, recimo doskrat tudi sem se spravila slika dvece školke v zapuščeni zgradba, zdaj ne vem, zakaj jih v zapuščeni zgradbah, imela sem prej v mislih slikati tudi v kakih lokalih, v fletih, pa tako naprej, pač WC je, ne, ker WC je ful veliko povedal tu načinu življenja človeka, ne. Kako pospravi za sabo WC, a spusti WC školko, kakšen je WC, kake keramične pločice ima ovo, ono, ne. In v takih bajtah, ne vem, veš, vprašaš se skozi to, ne. Zakaj, koliko ljudi je sedeli na tem WC-ju? Ali pa recimo, koliko ljudi je stopil čez ta vrata, pa kva se tukaj dogaja, ne. Tako ful enih vprašanj si pol postavljaš pravzaprav, ne. Tako da, kar se tiče fotografiranja zapuščenih zgradb, ful ljudi misel, da je to kar neki, ne. Mislim, da to pa ne bo prinesel nič. Ne, se dejansko ne prinese nobenega denarnega profita, men pa prinese pač materialni profit za mojo dušo, a ne. Nekak za moje veselje in lej, članki so. Ful mi je bilo smešen, mi so šolc prav iz srednje šole. Joj, ti pa ta tvoj, prav dve minuti, ja, ljubi. Ja, da ti pa ta tvoj kolizej, kaj ti spal, vidiš tam noter? Ah, tam so sam neki gani pa narkomanske stvari, to je kar neki, to so sem stene, kaj je to, ne. Pazi zdaj to foro, nakar 2011 leta meni objavlja prvi članek v Delu, zdaj pač dober začetek, ne, in on meni pravi, isti sošolc, ja, veš Viki, nikoli si nisem mislil, da ti bo ratal, svaka ti čast. In sem se mu tako nasmejala, a veš, in sem si pol mislila ono, ti si se meni smejil 4 leta, v facu me imel za norca stari, evo ti zdaj, pička ti materna, a veš, ono ne. Tako da ja, v bistvu, so smešne zadeve tam noter. Kako recimo v teh stavbah, ne, najdeš kakšne starinske predmete, si našla? Tako obdržala, pač vzela samo kakšen predmet, tako naprej, ali kako je s tem? Sem. To je pa zdaj v bistvu zadeva taka, ne. Večinoma se gre za zgradbe brez pohištva, brez raznih, kako bi ti rekla, samo smeti so noter po večini, doska. Ne pa vedno, ne. In v bistvu zadevca taka, da kadar imam možnost, pa kadar pridem, bom ti raj rekla tako ne, kadar imam možnost, ker možnost jaz lahko vedno naredim, če si hočem, pa če imam pravega človeka ob seb, ne, da mi pomaga pri raznih podvigih mojih. Kadar grem v hiše privatne lastnine ali kake večje industrijske objekte, ki še niso toliko izropani ali pa tam, kjer se pač ne zadržuje narkomani z eno besedo, pa brezdomci, ki te ponavadi vam znosijo stvari ali pa jih uničijo, najdem zelo veliko stvari. Pravzaprav jim pa takole rekla, pošla sem do ene vile nekoč, zdaj par let nazaj, že kar lep čas, in ta vila je bila cela nametana, vse noter, omare, mize, vse noter, in jaz sem valjda spet brskam, ne, ful rada, mislim brskam, tanka me zanima, no. Pa to, kar bi res nekaj rada najdla. In sem najdla veliko gramofonskih plošč. Med drugim sem najdla tudi kake predmete, kjere sem vzela domov. Ponavadi tisto, kar mi je zanimivo, odnesem domov, ne. Ipak se gre pa za zapuščeno zgradbo, lastnika ni. Doskrat je to banka, lastnik. A si jih spekel? 2 minuti? No, cool. Pusti jih ma. Ali pa 5 sem pa bova jedla. Ja. Ja, in v bistvu tako, ne. Gramofonske plošče, pa so bili v bistvu razni predmeti. Nekod sem najdla
v tej isti vili, kjer sem najdla dosti gramofonskih plošč, sem odkrila zemljevid Ljubljane 1942. In pač budala jaz, ne, sem ta zemljevid dala profesorju iz srednje šole. Sej, še vedno ga rad dobim nazaj, ne, ampak ni to to, ne. Ampak se je to vse me nadomestil nazaj. In je bila v bistvu zadeva taka, pač kamarkoli grem, vedno pogledam, če kaj zanimivega najdem, vzamem razni potni listi iz časa SHS, iz Jugoslavije, pismo iz koncentracijskega taborišča Dachau, obrtno dovoljenje iz 1885, pač, ko si mogel imeti dovoljenje za obrt, ne, mizarstvo recimo, za mizarstvo mama, za lesarstvo, nekaj tazga. Pa sem pa v bistvu v eni vili nekoč člansko, v bistvu leta 2012, ja, leta 2012 našla skrinjo. In to je bilo tako. Jaz sem v tisto vilo zapuščena, v bistvu ti lahko tudi članek pošljam, to je v bistvu vila Zlatica. Zahajala, pač slikala sem noter, pač fotomodel sem bila noter in enkrat. V bistvu pa tako ena vrata na podstrešju so bila pa vedno zaprta. Ena in edina vrata v celi bajti zaprta. Uno, koj, pisem, kako to, ne? In enkrat grem jaz z eno punco tjale noter, da ji pokažem tisto bajto. In prideva na podstrešje, vrata odprta. Uno, mislim, vedela sem, da je še veliko podstrešje tam, ne? Nisem si pa mislila, kaj bom najdla. In prideva mi dve tjale noter, jaz stopam na podstrešje. In si mislim, ono, a to je to, pač ena navadna sobica podstrešna in, a veš, ostali del podstrešja pa urejen, prav postle gor, nekaj tudi malo bolj tako samorasniško divje, ampak spet pol majhne sobice, a ne, s skrinjami. In jaz v bistvu pol stopam na tisto sobo in pogledam levo in vidim, faks, to je še ful veliko podstrešje, ne. Grem naprej in vidim skrinjo. Veliko, mislim, v dolžino, recimo ene meter, skoraj en meter, no, visoko, tudi ene slabega pol metra, no, malo manj. In tisto skrinjo odprem, vrata so bila odprta, sem ful vesela, odprem skrinjo, tisti dan sem bila gli skregana s tistim fantom, ne, s tistim narkomanom, s katerim sem živela. In jaz gledam one stvari tam od zemljevida Ljubljane 1742 ali 45 do 1800 od Ljubljane vse, ne? V bistvu, ja, pa pol razne, razna, te, v bistvu ta človek, ne, od katerega so pa te stvari, je bil pa tržni inšpektor v Ljubljani, tist svoj cajt. In jaz sem tam pa notri tisti skrinji najdla celo skrinjo njegovih osebnih stvari. Notri je bil dokument, ki ga je človek pisal v času prve in druge svetovne vojne, kdaj so Nemci napadali Ljubljano, kdaj so postavili žico okoli Ljubljane, kdaj so jo razdelili, vse, čist vse. Živi dnevnik, ročno pisan. In jaz sem tisto skrinjo pol najdla. In sem šla, se sem spomnila na upi za sej, kaj pa če bi jaz to odnesla, itak je tukaj v skrini, why not, ne? Kličem unga tipa, ne, svojega, dej, prid, najdla sem eno skrinjo, nujno, prid, boš mi pomagal nest. In sem v bistvu napolnila eno zelo ogromno turbo in vzela sem pravzaprav dobro tri četrt tiste skrinje domov. Oziroma v bazo, ne domov, v bazo. Sem živela v bazi. In mi da sta s tistem fantom pol to v bistvu mislim, postavila na neko, na nek plahtom, na tla, ne, tam, ko sva spala in sva tiste stvari si ogledovala. In to je bilo, to je ful enih pisem iz koncentracijskega taborišča iz Italije, ne, iz Nemčije, iz italijanskih nekih zvezkov, ki so se učili italijanščino v koncentracijskem taborišču, a ne, do nekih pisem svojih, no dej, do nekih pisem, tako, no, ful enih zadeva, veš.
Ampak najbolj pomembni so pa tele zemljevidi, pa razna dovoljenja, recimo tudi načrti za kanalizacijo za določene vasi v okolici Ljubljane so bili ročno risani, razne zakonodaje, kar se tiče vlakov in raznih ostalih zadev, zemljevidov na polno, historički atlas oziroma pa zgodovinski atlas, dva atlasa zgodovinska, noter tudi zemljeviti z, od Nemčije iz 1300 pa še nekaj tazga. Tako da v bistvu ful zanimive zadeve najdem, no? Bolj ko ne starine, ki jih doma spravljam v fascikle, v mape. Zdaj je dosti teh starin, tudi mislim, ne dosti, kot ti bom rekla. Ena zelo, zelo, zelo slaba desetina vsega tega, kar imam doma, je razstavljena zdaj na tej razstavi, ki je v Etnografskem muzeju, ker je del razstave posvečen temu človeku, od kjer ga so te stvari. Pač najda sem v naskrinjo, lej, nek razlog je, da sem jo jaz najdla, ne. A kdo je ta človek? Ta človek je pravzaprav, a ja ne, omenjam tudi to, da se ne imajo v bistvu za brskanje po teh bajtah toliko bolj navdušil vodič po Ljubljani iz 1944, kjer ga sem hotla prirediti s novejšimi podatki o Ljubljani. Ja, v bistvu ta človek je pa napisal tudi, evo se sem mogla piti, ja, ta človek je pa v bistvu pisal tudi spomine od tega župana Ljubljane, ne, Ivana Hribarja. Te spomini so tudi na razstavi, del razstave, zdajšnje. Do konca marca je, vidim, da je tlele vprašanje, do konca marca je. Pa tudi video bo, pa spletna razstava je tudi. Tako da pravzaprav je pisal spomine tega župana, pa raznih drugih pomembnejših ljudi, ker veza je imel zgleda zelo dobre, glede na to, da je živel v isti bajti kot ta človek. Tako da v bistvu vse te stvari, ki jih najdem, jih spravljam. Pomislila sem ta prvi trenutek, da bi jih pač prodala naprej, ampak sem se odločila, da ne, ker mi veliko pomenijo. Ne. Zdaj pa kar se tiče te skrinje. Tista vrata so bila, to je moja teorija, tista vrata so bila zaprta. In mene je skozi zanimalo, kaj je za temi vrati, dokler pač res tistega dne nisem prišla noter in to skrinjo videla in jo odprla in ono obstala, ne. In sem mnenja, da sem z razlogom najdla to skrinjo, da definitivno nek razlog obstaja, zakaj sem jo prav jaz najdla, zakaj sem prav jaz naletela na njo, ker pač v tej bajti hoče pa nares muzej v spomin temu županu Ljubljane, no. Naj povem to, da je to župan Ljubljane iz 100 let nazaj, ki je res naredil dosti Ljubljana, med drugim Zmajski most, ravno par dni pred včerajšnjim, v petek, ne, ja, včeraj sem slučajno prebrala v Ljubljani na enem plakatu, v eni bajti, da je on med drugim dal pobudo za določene druge stvari, da se zgradijo. Skratka, ful je naredil za Ljubljano. Eden izmed redkih županov Ljubljane. In oni so v bistvu tej bajti njegovi hotel nares muzej v spomin na njega pa na njegovo hčerko, na njegove dosežke. Ampak niso. Ta bajta je bila njim podarjena. Mestni občini Ljubljani je bila podarjena ta bajta in oni se zgleda niso uspeli nares absolutno nič v 10 letih, leta 2002 ali 2005, tam nekje okol, tlele nekje med 2002 pa 2005 je umrla pač tudi njegova hčerka in ta bajta je bila pol podarjena tej občini, ne, Ljubljana in propada še dan danes, sicer res da je varnostni sistem zdaj gor, da so zaprli, je pravočasno, se jaz dajem v bistvu zaprav. Pa ne zato, ker sem jaz svoje poslikala, ne zato, ampak med drugim tudi zato, ker pač razni vandali, ki se sprehajajo po svetu, znajo pač uničevati res tisto. Mladina, sej, mi smo bili tudi mladi, a ne, pa smo tudi to počeli, ampak če imam možnost, pa pač zdaj podpiram, ne. Tako da ja, najdem res marsikatero zanimivo stvar. Super, da. Dobre, ti
recimo zdaj, ki si že omenila to tvojo razstavo, ne, tudi po vprašanjih je konec koncev zdaj na vrsti. Recimo naslov razstave, rdeča nit razstave, kaj se da videti na razstavi, zakaj tak naslov, ki si ga dala recimo in tako naprej, pač vse v razstavi mi poveš, jaz bom pa potem že naredila tako, da bo zanimivo za ljudi, da jih v bistvu pritegne, da ne povem vsega, ampak da jih dam samo par... Lahko jih tudi pravzaprav navigiraš na spletno razstavo, ne? Ja. Ker tu spletna razstava obstaja, lahko ti slike pošljam, lahko jih vzameš iz Google Plusa pa iz Facebooka, ki sem jih objavila, skratka. Lahko ti... Super, če mi dovoliš objaviti. Komod. Ker to je del tega, le, a ne, in je res dobro, da se tudi to objavi. Sicer fotografij, razstave, delov razstave, vitrin, pa tega nisem dala gor, ker dokler pač razstava ne mine, ne, da pač ljudje ne vidijo, ampak obstaja pa spletna razstava, ampak ni toliko noter, kolikor je drugač. No? Pravilno, spletna razstava, te mi daš link do te spletne razstave. Do spletne razstave takoj. Ja, prosim. Ti zdaj le pošljam. Upam, da so video že zaključili, pizda, video čakam še, že ne vem, koliko cajca. Ja, valjda. Pa... Ja, še eno vprašanje imam, kakšnega od tvojih video, če bom imela možnost, seveda, lahko uporabim. Komod, lahko uporabiš kar kol. Dobro. Ni panike. Moram imeti pač tvoje dovoljenje zaradi tega, ker... To je itak? Mislim, nočem, da je bilo kar koli narobe, da bi se kar koli pač šlo za kakšne pravice ali kar koli. Mislim, tako bo napisano, da si to ti in tako naprej, da so slike tvoje. Lej, ti kar po brski na YouTube-u, po profilu za razne video posnetke, za razne druge zgodbice, takšne in onakšne, ti kar lepo na komod. Ne, omejuj se. No, jaz sem ti link zdaj poslala. Super, grem pogledat. Pa da fakt datoteko je treba da dal. Ja, super. Aha, to je to Slovenski etnografski muzej, ne? To je tale. Ja, bom jaz to knjižica v razstavi, ne morem klikniti. Knjižica v razstavi, točno tako. Ok, v redu, to bom jaz potem reševala, da lahko zdaj naprej predebatirava, evo ga. No, super. Hvala. Razstava se gre, pravzaprav, naslov razstave je Pogled skozi oči črnega angela. Zdaj, zakaj, ne? To me zdaj na Franjo ta spomne. Samo res, ja. Fak, ful, ne? Ja, res, ja. Zakaj to, ne? V bistvu je bila pa stvar ta v tem. Jaz sem nekoč leta 2012 v bistvu premlela se, kar se je dogajalo in prišla do zaključka, da imam jaz neko nalogo, za katero živim. Ja, in v bistvu je bilo tako, da smo bili zuni, v bistvu tako bom rekla, bili smo zuni, to mi zdaj potek povedala vsega tega, s profesorjem iz srednje šole, par sošolcev, tako se vse skupaj začel, da sem jaz resno začela razmišljati o tem, kar je on meni rekel, ne, ta profesor. In mi gremo v Ortiča, a zadeva o tem, oni ful pijani, profesor isto, ne skupravam, da je pet, gremo, ne, pač, to je baje, bom jaz zdaj Ortiča so itak zaprl, gremo mi zdaj na Bavarca na avtobus in pelam pač profesora na eni strani pod roko, sošolca na drugi strani pod roko, edina trezna, ne, ono čiste. Na avtobusa gremo mi pa v ta mest in meni pravi profesor je in mi pravi, ja, veš, veki na vsake stolice rodi en tak, ki si ti. In jaz njega tako gledam, dej Marko, dej ne bluzi pizda, zdaj si ti tlele pijan, ne veš, kva govoriš, dej ki izne, ne mi zdi tega tlele govorita, ne. In pravi, ne, lej,
tudi ti pijan, trezen, kakorkoli. To, kar sem ti rekel, to si zapomen. Sko, okej, okay, bom, ne. In se ga pač itak takrat nisem resno imala. Sem se vzela vse skupaj z rezervo. Ampak sem se pa v bistvu poglobila v to noter in začela razmišljati o tem. Pa so bili razni spleti okoliščin v življenju, stiki z ljudmi, zaradi kjeri sem začela takole razmišljati. Doskrat študiram o tem, mislim, zakaj se mi ljudje pa me prvič v življenju vidijo, prvič tok odprejo, tok zaupajo svoj oseben life, svoje probleme, zakaj je to tako, ne? Pol me drugim tudi to, da enkrat se mi je zgodilo na prešercu, da me je en brezdom, cukuno res. Zakaj si ti prišla glih sem, zakaj glih do mene, ta. Tako ne, po spletu okoliščin sem začela razmišljati, da v bistvu moja naloga je, da nekak ljudem posredujem neko sporočilo, neko pozitivo, neko izkušnjo, neki... V bistvu kot jim reka, da razkrivam neke tabuje, da podiram neke omejitve, no? Da jim neki predam, ampak to so ljudje, s katerimi se meni da ukvarjati, so ljudje, so pač drugačni, no? Ki imajo svojo drugačno zgodbo, ki so nekak šipki na kakšnih področjih, a ne? Da niso vsakdani, no? Ti bom takole rekla. Ker pa zdaj se z vsakdanimi ljudmi tako nimam kaj pogovarjati. Mislim, kaj ne se pogovarjam? Te razumem. In v bistvu tudi zelo par dni nazaj se to sem pisala, to sem napisala, kaj smo se pogovarjala, ne? Mene bo recimo ful zanimivo, včeri pridem pred to stigmo, ne? In tam se pogovarjam. V bistvu bo tako, jaz sem bila v šopingu z Matko, Damjan je bil po svoje in mi da sva bila zmenjena, da grem jaz na drugi konc Ljubljane neko pošto svojo iskat, ne? In jaz zaključam z Matko šoping in jaz pravim sama pri sebi po glavi, kaj pa če bi jaz šla malo pozdraviti na stigmo, folk, ne? Pač stigma je pa ustanova, kjer narkomani lahko dobijo čiste igle, kjer lahko tudi kupaš na skrivaja, ne, pa tako, ne? Okay. In jaz kot čista, kot oseba, ki tega ne konzumira, pravzaprav iskreno, tako po mnenju tudi drugih ljudi, tam nimam res kaj iskati, ne? Ampak mene nekaj vleče tja. In jaz tako pravim pri sebi, daj grem jaz pozdraviti, pa veš. Pridem tja, pozdravim se, malo zapričam, se zajbavim. In tam pride en tipac zvan, mi nekaj tam govori, nekaj po srbsko pove, jaz se itak nisem pokorca razumela, ne? In mi ga se zapričava. Na kar se prestava iz vhoda na neko klopco tja in tako eno uro debatirava na polno in široko in mi govori o svojemu lajfu, o svojemu bratu, kaj bi on rad v lajfu, vse stari, ful osebne stvari, ne. In res sem se ful dobro počutila, lej, pač kljub temu, da je narkoman, pa vse, res sem se ful dober feeling, da mi je zaupil, hvala sem mu pa v bistvu nekak pomagati, pri tem, ker sem dobila feeling, kakor da nima nobenega upanja, nobenega veselja, ne, in sem pa na koncu rekla tako, da pač tebe bi mogla ena prav roke prijeti, pa trrrra, veš, tista že s prsti, ki greš uno na peto, ne, sem rekla, lej, misli pozitivno in pa sem šla, ne. Ampak tako, ja, v bistvu neka taka naloga, neka, v bistvu neke omejitve, neko sporočilo predati ljudem, ne. Neko pozitivo, pravzaprav, recimo. Moram še rad neko pozitivo. Tudi zaradi tega je blog takšen, kakršen je, spletna stran objave. Pač jaz v svojih objavah na svoji spletni strani nič ne skrivam, niti nimam kaj skrivati, ful povem vse, tako kaj je. Sicer cenzuro imam edino pri imenih, pa... Normalno, ja. To treba, ne? Pa pri... Pa kdaj ne smem kake zadeve tako ful direktno napisati, ne, zaradi določenih ljudi, ki lahko vidijo ta blok, ne. Tako da priredim, ampak vse je realnost, kar pišem. Da, svoje objave, res se ti tako povem, zdaj se mi je zgodil dober mesec pa pol nazaj, tam nekaj okoli mi je ena punca prav, v bistvu mi mail napiše, isto bivša narkomanka, z Novega mesta, prav,
Ja, veš, sva z mojim brala tvoj blog, tvoja spletna stran. Ej, a veš, da sem se prav zamislila. Pa sama se kaj doživela na svoji koži, ampak vedno zvem nekaj novega. Mene je bilo to ful všet slišati, a veš. Pizda, še ljudi, ki so res doživeli masi kaj, a ne. In je zanimivo. Kaj se ti smejaš? Nič. Kaj se ti imate, na? Bolje vam tebe. No, pa gleda. Se vem, kaj bi delati. No. In v bistvu, predatno, tako da v bistvu razstava je, ima takšen naslov zaradi nekega poslanstva, zaradi tega, kar se jaz tako počutim. Zato, ker je moja duša temačna. Zato, ker ljubim temačnost. Ne maram svetlobe. Mislim, svetlost. Povedala, da tvoja duša je zelo, zelo, zelo svetla. To pa ja. Imam rada temačne stvari, pa negativne, pa depresivne, pa označene za slabe, ampak so v bistvu pozitivne. Ja, in hočeš najti pozitiv v njih. Točno tako. In če je ne najdeš, probaš dati pozitiv o tem stvarem. Verjetno. Tako. Rekla sem. V bistvu tako je, ja. No, in v bistvu govori o tem, o mojemu delu, pesmi so razstavljene, v bistvu tako ti bom rekla, to je v bistvu razstava, ki vključuje 7 sklopov. In teh 7 sklopov govori jaz, mi in posameznik. In jaz kot posameznik. In govori v bistvu prvi sklop jaz kot posameznik, ne, kdo sem jaz, kaj sem jaz. To je moj dom, kaj je moja, kdo je moja družina, kje je moj dom. Zdaj ti ne vem, čist točnega zaporedja povedati, ampak naslove, tako podnaslove. Poje v bistvu tudi kraj, v katerem živim. Pri kraju, v katerem živim, je posvečena razstava temu gospodu, Rudolfu Zajcu. Narodnost, moj narod, tukaj ful spluvam. To sem objavila, sem dala, razstavila pesem, kjer ful spluvam narod. Poje v bistvu moje odhajanje, ja, kam sem šla v tujino, zakaj sem šla v tujino, zakaj sem šla ven iz svojega kraja. Potem jaz, moja drugačnost in tuja drugačnost, v čem se razlikujemo, kaj mi je všeč pri drugih ljudeh v tujini. Pač drugačnost, ne, nasplošno. Kako jo sprejemam, kako gledam na to. In na koncu jaz posameznik spet, kdo pa zdaj jaz sem, ne? Je pa spet isto vprašanje, samo da skozi razstavo, v bistvu, skozi vse te točke ugotoviš, kdo si, ne? In tale razstava je del stalne razstave, ki je v muzeju. Rdeča nit je pa to, kar sem rekla, teh 7 opornih točk, po katerih se razstava piše. Je pa razstava res od pesmi do pravljic otroških, malo bolj temačnih, do fotografij, do mojih umetnin, kiparskih, slikarskih, do slik iz preteklosti. Res ni, da ni, ne. Tako, a do najdb, do starin, zemljevida, 2 Ljubljane sta, 1700 in 1800 plus, sta razstavljena tudi med drugim, ta osebni življenjski dnevnik tega gospoda, a ja, računi, fakture iz 1904, kako je izgledal račun takrat, ne. Tako da dosti zanimivi stvari. Je pa res nekaj posebnega, no. Skratka bi lahko rekli, da ti na tej razstavi daš oziroma popolnoma razgališ sebe. Ja, ja. Je razstava o meni pa o mojemu delu, no, kako si rekla. Tako, v glavnem, čaki, še nekaj me je zanimalo, zdaj mi je šlo pa ven z glave. Recimo, ki si omenjala prej to raznoliko
enakost, različnost, kaj za te je različnost oziroma drugačnost, kot si prej omenila? Kaj je za me drugačnost? Ja, sploh, kako se ta drugačnost tudi odraža na tej razstavi? Tako ti bom rekla, vsi smo drugačni, vsi smo enakopravni, ne? Razlikujemo se po svojemu videzu, po številki v sistemu, ipak smo vsi v sistemu samo ene številke, svojim emšom je svojo davčno številko, ampak vsak je drugačen, ampak vsak je enakopraven drugim okolici, da pač drugačno zgledam to, da bom v bistvu začela s tem, zakaj sem jaz drugačna. Jaz sebe uvrščam med drugačne tako zaradi svojega stila, ki ga imam, ki bi dostkrat označen za razne pustne šeme in razne druge stvari, ne? Vedno sem bila malo. Se lahko poistovetim tudi sama, ja. Takoj si označen, pač. Če si v tej državi drugačen, vizualno, mentalno si označen za frika, za vse najslabše. Ampak le, raj sem to, kakor to, da sem del tega sistema, pa da sem ista, ki so vsi ostali, ne? Tako da v bistvu se tudi mentalno bi lahko rekla po razmišljanju večina, kar se tiče drugačnosti tlele v Sloveniji, a ne? Govorim, večina ljudi je omejenih za zagledanih sami vase, egoističnih, nepoštenih, hinavskih. Tako, no, ljudje so polni kompleksov pa nekih omejitev tlele v tej državi, ne. In jaz pa ful nisem taka, jaz pa ful vse direktno povem, ful tudi, recimo, tudi lagat ne znam, kar pomeni delno tudi, da sem dost iskrena včasih, tudi malo preveč lahko, da bi se rekel. Pa ja, veš, nisem nekaj omejena z nekimi kompleksi, ki jih je narod ustvaril pa utrpil v glave, ne. Zdaj, jaz rada počnem to, kar me veseli, brez obzira na to, da pa to ljudem ni všeč, ne. Zdaj sem glih dobila te dni eno idejo za nek video, za nek video posnetek na podlagi enega video spota in sem iskala človeka, ki bi to snemil. Ta video, ne. V bistvu je pa video, ki bi vključeval noter razne take bizarne stvari, ne, ki jih ljudje ne radi vidijo, ne. Tako da to se v bistvu tudi še načrtuje, no. Ja. Kaj bo pod vprašanje? Kako vidiš različnost pri tem, kaj je ta razstava tako drugačna, no, tako? Ja, ta razstava se v bistvu razlikuje tudi o tem nasplošno, celotna razstava, kdorkoli razstavlja v teh prostorih. Sklop, daj ti pojeme, niso dobre. Kdo razstavlja v teh prostorih, je to v bistvu razstava osebna. V teh razstavah človek govori o sebi, o njegovemu lajfu, prikaže sebe, predstavi sebe ljudem. Medtem, ko dostkrat predstavljamo razne kraje, recimo razne ljudi predstavljamo v razstavah, ne? Medtem, ko tukaj le pa res predstavljamo sami sebe. In zakaj se pač razstava moja, ne? Izključno moja, razlikuje od drugih, zaradi tega, ker vključuje bolj ko ne zelo širok spektr umetnosti, ne. Od pesmi, do pravljic, do kiparstva, do slikarstva, do fotografije, do spominov, do starin, ne. Medtem, ko vsi ljudje, kakor sem gledala video posnetke pripovedovalcev, galerija pripovedovalcev video, pa spletne razstave predstavljajo en žanr. Recimo, ena moja kolegica, taka mi je zrihtala, je predstavila slikarstvo. Spet eni ljudje predstavljajo sebe skozi druge različne stvari, ki njim v življenju pomenijo, ampak velika večina ljudi se osredotoči le na eno stvar, ne. Oziroma, recimo, na par stvari, noben ne da res vsega ven, ne. In fokus samo na eno stvar, ne.
Ja, fokus recimo samo na en žanr, samo na eno dejavnost. Kako bi rekla, ja, na neke spomine iz otroštva recimo, ali pa na to, s čim se človek ukvarja. Tako vsi ful, jaz sem pa vse to skupaj tako zmiksala, ne? Jaz sem se ful ravnala po njihovih točkah stalne razstave, ne? Nisem hotela samo nek delček razkriti vse, ampak sem hotela vse razkriti. Tako da v bistvu razstava je neki za moje pojme nekaj posebenega, sem tudi zelo vesela, da mi je v bistvu ratal imeti razstavo, mojo drugo razstavo v življenju v muzeju, no, kar pač res ni kar tako. Zaradi tega bi lahko rekla, da je res malo bolj taka samo svoja. Kaj pa recimo želiš to razstavo sporočiti ljudem? S to razstavo? Ni tako. Kaj bi si želela, da bi ljudje začutili ob tem, kar si ti danes notu razstavo? Da bi ljudje začeli gledati drugač. Da bi začeli sprejemati drugačnost. Da bi skozi moje pesmi, ki so objavljene, mogoče začeli gledati bolj pomagati sočloveku, ker je tudi objavljena z pesem, ki sem jo pisala v času svoje zadetosti v zapuščeni bajti nekega večera. In tako, no, pravzaprav sporočila ljudem, da odprejo oči, no, pa da se malo zrejo, pa da ne izpustijo svoje omejitve pa komplekse, ki jih imajo, da ja, prav pet dol, ja, ja, pa priti nazaj, veš, ja. Da spustijo omejitve pa komplekse, ki jih imajo v glavi, pa se enkrat odprejo, pa da so to, kar so, ne, ne, da nekaj glumijo, pa imajo neke maske na obrazu, ne. Jaz sem pa svojo masko razkrila, jaz je nočem spoh met. Sicer več, vsak, nasplošno ima vsak človek več obrazov zaradi okolice, ki jo ima, ne, ampak nasplošno pa maska nikoli, ne. Torej, mislim, tako kot sem jaz videla tvoje bloge, kar sem uspela prebrati in tako naprej, ne, recimo, imam občutek, da ti si prišla iz enega popolnega dna na en vrh, ki še ni popoln vrh, ampak se samo še uspenja. Imam prav, ali to sem to narobe razumela? V bistvu ti bom ti takole povedala, no. Jaz sem bila čez svoj cel life nekak prikrajšana do nekih stvari, no. Prikrajšana do ljubezni zaradi svojih staršev, ki so se ločili kasneje, pa zaradi tega vsega, kar je bilo v familiji. Vse to tudi v enem blogu napišem, v eni objavim. Že tako v osnovni šoli, že prvi razred, drugi razred, non-stop neke žaljivke, zbadljivke, ti si debela, sisarka, ovo, ono, a veš, pol na koncu osmi razred, kam imam tu neke lovke v faci, a ne, kar sem imela že takrat piercinge. Prvi piercing je bil sicer v petem razredu osnovne šole, ampak oznanstvena sem bila vedno za drugačno. Potem sem prišla v srednjo šolo, sem imela raztrgane pajkice z velikimi luknami, z onimi od piksen gora, ne, pa z klamficami, spete tudi, pa porisane res z belo barvo, črno-belo, vse je razfukano, ni da ni, drede celo tudi. Sem imela takrat in se ena čefurka spravila name, da kakaj jaz hodim v šolo, da kaj me ni jasen, da koji kurac. In se je prav spravila name, da me bo prefukala in posel mi dal sicer mer, če vsi čefuri na tisti šoli srednji, ko sem bila. Ampak tako, no, folk me je vedno označil za drugačno, folk me je vedno podcenjeval pa imel za manj vredno, a ne. Tudi zaradi tega ti bom takole povedala, tudi zaradi tega je meni v družbi brezdomcev pa narkomanov kul, ne. Oni, ne glede na to, v kakmu stanju so, ne glede na to, kje so, sicer res, da v določenih okoliščinah človek
pa če simo narkomani, si kradejo med sabo, brezdomci isto, a ne. Ampak vedno znajo stopati skupaj pa narediti, a veš, noben me ni posenjeval nikoli. E, kamarkoli sem prišla na Kralje ulice, sem. Nikoli mi nobeden ni v faco rekel, ti si debela, ti si to, ti si uno, a veš, nobeden od njih, ne. Vedno so me ful lepo sprejeli. Tudi recimo vsakeč, ko pridem na Stigmo, o, kje si ti, nač te ni videl, tarara. Vsi so tako prijazni, ampak ne bi rekla, da so, da hlinijo neko prijaznost, ne, ampak dajo dober občutek, no, tako bom rekla. Tako da pravzaprav se gre za to, da ker sem bila pač prokrajšana za določene stvari, da sem se tudi takole razvila nekak sama pri sebi mentalno, da sem se nekak zaprla v svoj svet, res da me je umetnost tako zanimala. Umetniki smo nas počno taki, da znamo biti ful samo svoji, da drugačni smo, no. Ljudje nas preprosto ne razumejo. Ne. Prav ne razumejo, ne razumejo. Označeni smo posod za neko slabo, ne. Kao. Potrošno robo, recimo, za stran. Ampak to ni to, lej. Smo pač preprosto ljudje, ki znamo ustvariti neki, iz nič znamo ustvariti neki. In to, kar se pač prej rekla, ne bi rekla, da sem, ja, lo bi res rekla, da sem prišla iz nule. Začela sem početi to, kar me veseli. Začela sem početi to, kar usrečuje moja dušo. Res, da na začetku nisem vedela, zakaj to počnem, dokler se nisem pač nekak skozi določene dogodke v življenju spoznala in prišla do tega, da je pa to to, ne, kar se želim početi, pa da je to to, kar mene usrečuje. Kar se tiče objavljanja člankov in tega, ja, prišla sem iz nule, no. Ustvarila sem to, kar na podlagi izkušenj, ki so mi jih dali ljudje, sem ustvarila pozitivo, sem ustvarila zgodbo. So me prezadeli, so me izkoristili. Evo ti zdaj, stari. Da sem jaz izkoristila njih zato, da lahko pišem zgodbo v njih. Ha, ne? Recimo. Ampak zakaj? Mislim, zakaj lih brezdomci? Zakaj lih narkomani? Kako, mislim, kako da je življenje pripeljalo do teh ljudi? Zakaj? Ja, tako, ko sem rekla, lej, zapuščene zgradbe. Zapuščene zgradbe so stvar, ki je, so v bistvu dom njihov, ne? In velikrat se sreča razne brezdomce ali narkomane ali pač pripomočke za to dejanje, ne? Zdaj ti bom pa tako rekla, glih včeraj sem razmišljala, ne, zdaj o tem. Jaz sem sedela včeraj tam, s tistim fantom, gledam v njegove steklene oči, ozke zenice, pogovarjam se z njim, res da me ni zanimalo to, kaj on govoril svojemu bratu, toliko ful, ne, bo sem jaz hotela slišati o njemu, kaj je več, ne. Ja. Kaj mi bo res pač všeč. In, ja, in gledam v njegove oči in pravno, fuck, stari. Pizda, veš, kaj sem pol naredila? Fak, in mi da ste pogovarjava in jaz ne mu pravim tako v kontekstu pogovora, ne? Čisto v kontekstu pogovora. Ja, sej, če bi bil ti normalen, ne? Tako, ko vsi te mimo idoči, ki se tlele mim naju sprehajajo, se jaz pa pogovarjala, ne bi stavo. Tako imaš pa neko svojo zgodbo in sem mu tako, veš, nekaj dala vedeti, zakaj se pogovarjam z njima, ne, in na koncu tih preden sem šla tako nekak, a veš, kaj sem prej govorila, ne, pizda, da ne misel pozitivno, če mi je joko, kako ne najde punce, pa kako bo on šel v Srbijo. Jaz bi vsazga od teh ljudi, jaz bi vsazga narkomana, jaz bi vsazga brez donca vzela za fucking svojega. Jaz bi vse od njih mela, prav mela bi jih, pa bi z njih naredila projekt in bi jih vse zrihtala in bi jih vse mentalno zrihtala do te mere, da miseljo malo bolj pozitivno, da rajdejo neke stvari, ki jih veselijo, kar radi počnejo, a ne. Recimo tudi tega fanta sem včeraj spraševala, kaj rad počneš? Kaj delaš? In mi je rekel, ja, da je naredil gradbeno šolo in da bi rad nekoč odprl svojo slaščičarno in sem ga vprašala, zakaj pa pol ne narediš nekaj na tem? Ker nima možnosti, kar je čist vse realno rekel, ampak pač fant je imel res porihtano v glavi, a ne, in res me je ful očaril in pač jo.
Tako da ne vem, kako bi sploh še rekla. Ja, ti si živela tudi z brezdomci med njimi. Tako je. Kako? Jaz sem v bistvu pravzaprav to je bilo tako. Bom ti zdaj povedala celotno stvar, kaj je bilo z narkomani in z brezdomci. Jaz sem s svojimi 13-imi, 14-imi leti začela hoditi ven, v Beli krajini. A me dobro slišaš? Dobro slišam. Ja, v Beli krajini in tam sem imela jaz starejšo družbo. Jaz sem bila vedno v starejši družbi, ne? In je bila stvar o tem, da tam je bil en fant, ki je bil me noro všeč. Noro všeč. In še preden smo mi sploh začeli ven hoditi, ne, na partije takrat, v diskača, sem pa jaz pri enem prijatelju v Semiču, kjer je bil ta fant, ki mi je bil meni všeč. In jaz sem bila stara 13 let takrat. Foter me je pripeljal tja. In ko sem prišla tja, človeka sem pač tega frenda samo, ta sem prvič videla, tam je bil pol Davor, skejterček, jaz sem bila obsedena s skejterčki, ful so mi bili všeč, ne. In mi smo bili tam pa nekaj cajta pri njemu doma in gremo mi nekaj iskati nekam na drugi konc vasi, ne. Pridemo nazaj in ona dva kuhata na žlico. Jaz nisem vedela pri 13 letih, kaj ona dva počne, ta, veš. Zdaj sem se v bistvu pri 13 letih prvič spoznala s narkomani, s tem, kako to zgleda. Res, da že prav na iglo, ne na folija. In pol kasneje smo mi začeli hoditi ven, to, kar sem prej na začetku razlagala te zgodbe, ne. In je bil ta fant tam. Jaz sem bila stara že 14 let. In je bil v zvezi tudi z eno mojih prijateljc, jaz pa njemu nikoli nisem povedala, da mi je všeč. Aha. Do kasneje. In je bila zadeva o tem, mi smo hodili ven. In nakar čez nekaj mesecev, nekaj cajta, kar smo se družili, on zgine. Davor, ne? Ta najboljši prijatelj zgine. Pičko mater, kaj je zdaj to, ne? Pizda. Hodili, videva smo se itak še, hodili smo ven še vedno. Ampak manjko mi je pizda, všeč mi je bil. Živahen je bil, a veš? Res je bil ono, fuck, ne. In čez eno leto on mene kliče. Je v bistvu ne, tako je bilo. Jaz sem vmes zvedla, da je on pač narkoman, ne. Mi je ta družba povedala, da je on narkoman. In ga pol nisem videla, niti nisem imela nič proti temu, če je on narkoman in je bil pa v bistvu na odvajanju, v projektu Človek, ne. In čez eno leto on mene kliče, prav, kje si ti, dej, se vidimo, kaj, ne. Jaz ko pa mi tako valjda za, ne, itak mi je bil ful všeč, sem mu hotela povedati, da mi je še celo zbrskala sem njegov naslov preko njegove neke daljne tete, da sem sploh zvedla naslov, da sem mu pismo poslala in da sem mu pismo prav v pesmi povedala, da mi je všeč. Aha. Ja. In on je bil pa v tem projektu Človek. In je, veš, oni imajo pa tako, ne, faze imaš. Imaš prvo fazo, drugo fazo, pa imaš pa zaključek, ne, in v drugi fazi so njih zaprli v Sopotnico pa Škofji Loki v izolacijo in tam so imeli pa pač malo bolj resno skupino, a ne. In preden je on šel v drugo fazo leta 2007 oziroma leta 2006. Čekaj, 2007. 2007 je bilo to, 2007. Preden je on šel v drugo fazo, je on mene kontaktiral in sva se dobila in sem šla jaz k njemu v Semič. In takrat sem jaz tudi pač prvič spala ob človeku, ki me ni izkoristil, a ne. Pa je vedel, da mi je všeč, pa vse, pa bi lahko to komot izkoristil, pa ni, a ne. Tako da pravzaprav sem se takrat spoznala pol že z projektom Človek in z odvajalnimi programi, ne. Pol kasneje je on zaključil program, se je začel živeti v Ljubljani. Takrat sem jaz tudi spoznala Roka, mojega bivšega tipa, zdaj najboljšega prijatelja. In on je bil pa tudi. Si omenila ime Rok, je moj Rok pomahal. Ja. Ja. In je bil zadevca v tem, da sem se tista leta spoznala z bivšimi narkomani, ne, na začetku. Tako da sem v bistvu preden sem jaz pa postala karkoli od tega bila, probala
bila v tem aktivnem krogu, teh aktivnih ljudi, ne, sem se že spoznala s tistimi, ki so pa s tem nehali. Ne. Pa sem živela z rokom v Kamniku, takrat sem dosti slišala o projektu Človek, ja, pa junk, to, pa ono je mene začelo zanimati, veš. Jaz sem hotela to probati. In pa sem v bistvu leta 2011 živela prvič na cesti, oziroma sem sama se odločila, da bom prespala v Kolizeju. Takrat sem pravzaprav prišla v družbo aktivnih narkomanov, takrat sem bila z rokom v zvezi, z bivšim junkijem, jaz sem prišla pa med aktivne junkije, ne, no what the fuck. Se za tega se je pa tudi pomaknil malo od mene. Ja, in sem prišla v bistvu tisti dan v prostor petih aktivnih narkomanov. Vsi starejši, jaz to polno opremljena, fotoaparat, računalnik, iPod, telefon, ma ni, da ni, kaj da ni, ne. In ja, v bistvu stvar o tem, da sem pa začela, v bistvu pa sem pa takrat pisala prvi članek, ne, Kolizej in kolizija interesov za delo. In sem posilila za pomoč, pač njih, če mi lahko pomagajo napisati. In pa smo se nasleden dan dobili in ni bilo nikogar, samo en fant, ki sem ga tisti prvi dan slikala, ne, je bil tam. In tako se je v bistvu vse začel in jaz sem začela zahajati vsak dan v ta Kolizej, ne. Tudi na maturantski paradi nisem bila zaradi tega, ker sem raje šla v Kolizej slikati, kot kar biti na maturantski paradi pa se ga tam napijata, ne. Pa v okrogu teh ljudi mi je bilo fajn. In takrat sem v bistvu leta 2011 spoznala, kako je dejansko živeti za zapuščenimi stenami oziroma zapuščeni zgradbi v okrogu narkomanov. Aktivnih, res da sem spala tam skoraj vsak drugi dan, ne vsak dan, ampak sem poznala njihovo življenje že, a veš, kako funkcionirajo in vse ostale zadeve. Pol kasnej, po Kolizeju, sem pa leta 2012, na začetku leta 2012, poznala Binota, tega aktivnega narkomana, ne. Mi tak z rokom že zdavni nisem bila več skupaj. Zaradi vseh stvari, ki se je dogajale. In jaz sem tistega fanta pa spoznala Binota. In on je v bistvu na začetku bil ful proti temu, da jaz konzumirava, ne. A pa mene je to tako zanimalo. Pizda, jaz sem poslušala o temu skoraj dost pogosto 20. Skoraj sem bila obkrožena z bivšimi junkiji, a ne. Dosti sem slišala, ja, pa projekt Človek je to, pa to ti tam, tako pa to zgleda, pa to smo počeli. Vsi so obujali neke spomine. Jaz sem se počutila med tistimi ljudmi kot neka totalna nula, jaz tega nisem občutila, jaz to nisem vedela, kako to zgleda, ne. In me začela zanimati. In pa v bistvu enkrat prilika o tem, da Beno je pa takrat, v bistvu jaz sem začela delati kot prostovoljka na Kraljih ulice, ne, leta 2012. In jaz sem tisti dan, prvi dan prostovoljstva spoznala tega tipa, ne, ker pa živel takrat v borzi v šotorih. Ja. Ker so stavkali, protestirali in ima stvar o tem, da sva se začela družiti, da sem pokazala te zapuščene zgradbe, v kjeri sva pol kasnej tudi živela, pa jaz še danes živim tam noter, oziroma spim, bom rekla, ne, živim, spim. In ima stvar o tem, da sva bila nekaj cajta pred bazo. In on se je itak prebijo, valjda, ne, jasno. Na začetku ga je bilo celo sram. In tam je bila pa ena punca, ki ima da je ful všeč tudi, ne, med drugim. In tista punca je bila ista, ki jaz, odfukana, vse je hotela probati. In ona me pravi en dan, ja, boš videla, jaz se bom zmenila, da bova midve tole probale, boš videla. Tam je pa folk pržil na folijo, ne. In jo sem mi tak rekla, jaz hočem na folijo, ma kaj zdaj mi stavim, jaz tam ne nagana, ne. Jaz sem vas tak mislila, jaz ne bom nikoli, ne, nagan. Način, nisem vela, da mi bo kao rat, ali to sploh probat, ne. Ampak ful sem hotla. Jaz sem si zapisala pa svoj delnik, moja prva plača, moj prvi gram, ne. Ampak tiste prve plače nikoli ne bo, ne. Ampak ja. In midva en večer leživa v šotoru z Benotom. In prav men gala, ja, dej, Viki, prid, greve na WC, nekaj ti moram povedati, a veš? Oh, shit, in ona me pove, greve, mi da je ta glaven zelen šotor, kaj je bil tam, ne, in ona men pravi, ja, zdaj bomo pržili na folijo, dej prid, ubil šotor, a veš, dej prid, ne.
In uno, ko za kurac pridemo v šator, že vsi zbrani tam, že se pesa folija, ne? In tik preden jaz dobim v roke folijo in začnem in probam, pride Beno v šota, pička bo materna vsem po brst, kaj sem jaz vam rekel, da daj bi slučajno videl tega. In ono, jaz sem si pomislila, fuck, ne, pa zdaj to. Mina sta se pa preselila v zapuščeno zgradbo na Viču in nekega jutra on je bil aktiven narkoman, vsak dan, ne. In on meni enega dne ošarno reče, ja, jaz si pa prav rad videl, da ti to probaš, da vidiš, kak je to feeling, ne. Sko nema pravim, ok, prines mi. Veš, zakaj sem mu to rekla? Zato, ker sem hotla. Pa zato, ker me je zanimal. In on meni res un dan prinese, un dan res jaz to probam, ni tak prvič bruham, a ne, valjda, normalno. Ampak meni je bilo cool. In pa je bilo to na začetku tako vsak drugi dan, park občasno. Pa to v bistvu pašlo že do tega, da je bilo to vsak dan, veš. Jaz sem vsak dan, on je kupil za 35, od tega sem jaz vsak dan skadila za 10. In to je bilo vsak dan eno leto, celo leto 2012 se je to dogajalo, celo leto od marca. Probala sem pa 16. aprila prvič, še to. In stvar je bila v bistvu tem, da sem jaz to probala in bila psihično že kar malo odvisna od tega. Ja. Fizično nikoli, tako da mu ni ratal, da bi jaz to dosegla. In pa sva šla mi dva v bistvu pravzaprav tudi, pa so se začeli še problemi z dilerjem starim, da me je začel nekako, me je hotel zlorabljati spolno, zato da bi nekako, ne vem, poravnavala dolgove od Benota, ker me vdaj tudi dolgove, pa kraje so se začele, razni vlomi, zato da je on dobil denar za to, da si je kupil, a ne. In take stvari, kriminal pač, a ne, valjda, vse potegne nekaj za sabo. Jaz sem se pa pol umakal na stran od tega človeka, ker je bil ful posesiven in sem dvakrat skor ode naredila zaradi njega, ker sem hotela ukrasti njegove pripomočke in si skuhati in se zadeti in končati cel svoj life, ker mi je bil puni kurac poslušanja tizga. Bila pa sem ful ustvarjalna tist čas, tudi to moram reči, in ena v bistvu scena o tem, da sem se umakala na stran, zato ko mi je šel na kurac, ker je bil ful obosumen, ful posesiven, pizda, videla sem se s prijateljem, ki mi res velik pomen, pizda, je šel v špar za nami, mi smo šli jaz v špar restauracijo, pa se drlo kurba, prasica, da nas bo vse pobol, a ne. In tako se je počasi vse začelo, da je meni dopizili, jaz nisem hotela prisustovati zraven sredi polnoči, hodati ven od doma, iz tople posle pizda, zato da bo on naredil keš, zato da se bo zadevamo, fuck off, a veš. In pa je na koncu to prišlo tudi že do te mere, da jaz nisem več kadila samo na folijo, ampak da sem ukradla pripomočke en dan, ker sem bila jezna. V bistvu se je pa to začelo takrat, ko sem jaz pravzaprav spoznala Damjana, ne. In Damjan je takrat še vedno občasno konzumiral. In jaz sem ji tako vsakodnevno, ko mi sem čakala, da bo ura 5 spet skadim na folijo, ko mi sem čakala. In je bila stvar v tem, da sem jaz enega dne, ko sva se z Damjanom na začetku najenega razmerja skregala, sem jaz Benotu ukradla njegovo iglo, njegovo piksno pa vse in si skuhala iz njegovih vatk. In sem se prvič zadela z iglo, a ne. In je bilo v bistvu, potem sem razmišljala, ono, le, itak mi gre na folijo ful stran, skaj pa ne bi jaz skodila, mislim, kar kuhala si. Pa lej, pa ne, ti pa skuha za dva, a ne, v piksni, pa kaj. Bova se oba dva nagan. In pa je bilo v bistvu tako, da je on celo se strinil, da je to nekaj cajta tako bilo, pa sem se pa si tako makala na stran, pa sem začela z Damjanom, ker sem imela puni kurac unga ljubosumja. In Damjan je bil takrat že na metadonu. Na domestek za to nekak.
Jaz sem pa počasi nehala konzumirati, občasno še sem, sem še malo se igrala s tem, ampak meni nikoli ni bilo težko nehati. Jaz sem sredi tega, ko sem to konzumirala, sem si lahko naredila za mesec pauze. Sam ta pauza se je vedno končala zato, zaradi psihe in psihičnih problemov, a ne, pizda si nadrkan, živčen, te nekdo spravi ob živce, valjda boš pomislil najprej na to, če si v tem fazonu, okoli tega, a ne. Tako da, pa sem spoznala Damjana, je bil na metadonu, je šla še parkrat skupaj, pa je skenslo metadon in tako smo se odločili, da pač ne bova več, on me je tako puni kurac tega. Skratka, sva klin, občasno si mogoče še kdaj prvoščila, ampak to je takole enkrat na mesec ali pa enkrat na pol leta, bom rekla raj, ne. Nic skor. Čist nič, ali pa še to ne. Jaz sem potem tudi začela hoditi v anonimne narkomane, ki jih zdaj sicer ne, ja, grejo, ja, ki jih sicer ne obiskujem več, ker mi razne višje sile njihove ne pomagajo nič. Njihovi bogovi pa višje sile, jaz imam svojo višjo silo, v katero verjamem in vsak more pa sam narediti pri sebi stvari, a ne. Ja, vsak se more sam odločiti za to. To je to v bistvu. Tako da, tebi se v bistvu potem začelo nekako, mislim, ti si bila ves čas, kljub temu, da si bila na nekem dnu, si bila ustvarjalna. Skos. Ampak ta ustvarjalnost ti je začela obrestovati potem enkrat, ko si z Damjanom začela, ko sta... Ne, pravzaprav niti ne. Meni se je tale ustvarjalnost začela obrestovati že v Kolizeju. Sem pisala članke, pol ful sem slikala, pol sem bila z Beno tam, sem isto ful pesem na pesmi napisala. Skos je dogajalo, ne. Tako da, edino zdaj sem pa začela z razstavami, ko se je pokazala možnost, pa veš, da izkorist človeka, ne, da naredi eno razstavco. Ja, normalno, kako pa sploh zgleda življenje brezdomca? Kje preživijo brezdomci po navadi, da ne samo narkomani, mislim pač narkomani... Nasplošno. Kje preživijo dneve, kako? Nasplošno. Ja, ej, se to, veš kaj, tole bova kar pohitrile zdajle, zaradi tega, ker moram jaz počasi iti v bazo. Zdaj sem pa fotru in grem v bazo počasi. Tako da bom kar... Veš, tako da ni panike. Tako da bom hitro to povedala, edin, če me pa pokličeš na telefon, pa ti tako povem. To ni panike. Zdaj te ful prekinja. A me slišaš? Ja, slišim. Ja, kako to zgleda? Živijo v bazah, bazi mi pravimo nek, ko bi ti rekla, nek začasen doma, ne. To so zapuščene zgradbe, imaš tudi pol razna zavetišča za brezdomce, narkomane, razne centre. Navi mi enega, kjeri pomagajo takim ljudema, ne. No, ampak načeloma telje ljudje se preživljajo, se prodajo kralje ulice, s fehtanjem, narkomani s krajami med drugim tudi, ne. Pač, da preživijo, da dobijo to, kar rabijo. Pa tako, no, ful je odvisno od človeka pravzaprav. Pa to, kaj ga veseli, a ne. Ampak načeloma vsi tisti, ki so pa na cesti, pa ki ne živijo pod urejeno streho nad glavo, ali so v zavetišču, ali so pa v bazi, ne. In mi bazi pravimo začasen dom, v kjer mu smo. Bivamo, spimo. V bistvu spimo, ne. Samo čez dan si itak zunaj. Kako malo pa to rešeno, recimo, narkomani, brezdomci, kar se tiče z vidika države? Kaj bi se sploh dalo narediti, da bi se rešila njihova situacija, oziroma da bi bila njihova situacija boljša, da bi se tudi oni lažje rešili tega pekla drog, da jim reči in vseh teh neumnosti? Kaj je narejeno in kaj bi se dalo narediti v tej smeri? Pravzaprav je takole, ne? Tako ti bom rekla, državi ni v interesu zrihta tega. Ni v interesu pa zato, ker recimo ljudje, ki so prijavljeni na nadomestilo, na metadonu, na substitolo, jim ni v interesu manjša doze. Zdaj tega, ker, ko bi ti rekla, država ful sluša na njih, ne? Na splošno, na narkomanih, tistih, ki so prijavljeni na substitol, pa na razna ostala zdravila, ne? Se ful sluši tudi recimo na DTO-ju, a ne. Ž
že sam to, da greš recimo v projekt človek, ti bom tako rekla, moraš dati, tako kaj razlago, za projekt človek, če ti ne krije zavarovalnica ali pa, če, ali pa socialna, vem, da plačaš ful masne pare ba eno, zato da si tam, ampak hoče meč, pa če res jim ni v interesu, a ne. Zdaj pa čisto odvisno. Sej, in podpirajo prodajo uličnega časopisa, a ne, pa vsega tega sam, to ni to, a ne. Pa človek se ne more preživljati s tem, kar na dan zaslužili to, da ima za, za nekaj za pojest. In tudi neke, neke rešitve ni. Država pa gre samo še bolj, kaj je boni, še bolj v pizdu matera, ne, sistem služb ni. Vse več ljudi je prijavljenih na zavodu za zaposlovanje, vse več je socialnih problemov, niti ni možnosti za službe, študentje še nekak delajo, pa še to ne bojo več kmal paperov, preveč dosta, ne, imeli možnosti. Tako da pravzaprav tale država gre v bistvu kurec po domač povedana, ne. In tle je vprašanje, zakaj misliš, da se tega ne naredi, a ne. Pač komod bi se ljudem lahko pomagalo, bi se naredili začasne, bi se odobrili zakon skvotanja, da brezdomci bivajo zapuščeni z gradmi. Zakaj bi pa propadala, ne, ima neko funkcionalnost, a ne. Tako da v bistvu ni im interesu, no, po domač povedan. Kakšni so pa tvoji načrti, recimo potem za naprej, projekti? Definitivno še nadaljne, čakaj sem, še nadaljne ustvarjati čim več, nares čim več razstav, zgodb. Zdaj sicer imam v načrtih, zdaj sem bila ful pridna teh 14 dni, sem si delala umetne drene, sem v bistvu iz starega se da novo narest, nek tak, na, na tek, tak princip sem šla tudi, a ne, si kupila tudi par stvari, ustvarjam, no, ustvarjati. Moji načrti za naprej so ustvarjati, tako življenjski, kar se pa tiče življenja, pa, kako bi rekla, to, da rečem, iskati službo je brez veze, zaradi tega, ker jih itak ni, tako da to avtomatično odpade, ampak nekak si urediti življenje, streho nad glavo, če ne drugega, vsaj tako konkretno, ampak tudi to je nemogoče, ker je vse ful drago. Tako da, če ti iskreno povem, ustvarjati, biti s tem srečna, delati za svojo dušo in delati za to, da s tem namenom, s katerim ustvarjam. Delati na tem področju. Tako da v bistvu dosegati na mene, s katerim ustvarjam, pa osrečevati samo sebe, no. Pa seveda s tem tudi ostale, ostale ljudi, ki jih take stvari zanimajo. Dobro, mislim, da smo prišli do konca. Če se pa kaj spomniš, kakšnega vprašanja, mi ga pa lahko napišeš, pa ti bom jutro odgovorila. Se, ti boš to itak jutro, a kdaj boš to objavila, to mi še povej. Ne, jaz sem to objavila tekom tedna, ker sem tega, ker jaz našla. Aha. Pa spohni panike, pa mi pa lahko komu če kakva vprašanja pošlaš. Zdaj tako je, ne, jaz se zdaj pakiram, že nekak spravljam, da grem v bazo. Jaz bi ti audio datoteko, zdaj tole lahko skenslam.